Gremo Maribor! Začenja se sezona 2022-2023. Priprave so končane, zdaj gre za res. Ekipa je pripravljena na prvo in obenem tudi najpomembnejšo tekmo. Mislim, da smo opravili večino stvari, sigurno pa, da obstajajo določena vprašanja, ampak v vsakem primeru, glede na to, da vemo, kar nas čaka, želimo jutri biti maksimalni, želimo tekmo rešiti v svoji koristi in že na prvi tekmi bi rekel dobiti dober izhodiščni položaj. Za prvi obračun proti beloruskem prvaku ima Radovan Karanović na razpolago vse nogometaše z izjemo dolgotrajno odsotnega vratarja Juga. Med najizkušenejšimi v tovrstnih evropskih obračunih je kapetan, ki ve, kako se tekme v kvalifikacijah za Ligo prvakov lotiti. Edino, kar lahko obljubimo, je to, da bomo dali vse od sebe, bomo šli na glavo, ampak pametno po drugi strani. Vemo, kak je bil Maribor v kvalifikacijah, taktično izredno dober, discipliniran in jaz mislim, da na teh tekmah je to tisto, kar je najpomembnejše. Kdo bo naredil manj napak, bo bolj uspešen. Naš nasprotnik, trikratni beloruski prvak in pokalni zmagovalec, ima v svojih vrstah tudi nekdanjega nogometaša Maribora Ahmedija in se doslej še ni uvrstil v skupinski del kakega evropskega tekmovanja. Trenutno po skoraj polovici beloruskega prvenstva zaseda peto mesto na lestvici. Definitivno, da gre za enega zelo zahtevnega nasprotnika, kateri nedvomno ima ogromno, bi rekel, individualne kvalitete in tudi to dejstvo, da pač Ivanović pa Kolbari se nista naigrala, nekaj pove. In na sve te analize, kar smo delali in tisto, kar smo videli, oni so normalno u Beloruskoj ligi dokaj superiorni, zelo dinamični, zelo direktni. Mi moramo jutri biti maksimalno disciplinirani, tako da normalno da nas čaka zelo, zelo zahtevna tekma, ampak glede na to, da smo tudi u pripravljenom dobru na nek način iskali podobne nasprotnike, svejedno, ja sam zelo optimističan i pričakujem da bo fanti na igrišću to i pokazali. Ishodišće je jasno, želja po aktivnem, pozitivnem rezultatu za povratno tekmo čez en teden na neutralnem igrišću u Turčiji. Ja zdaj, glede na to, da gol v gosteh nima več neke težine, ki je imel prej, jaz mislim, da bilo kakšna zmaga je normalno, tisto, kar iščemo in kar si želimo. Seveda pa, če ne bomo prejeli zadetka, bo normalno dosti lažje. Taki, ko smo bili v zaključku lanske sezone, čim manj dati nasprotniku, čim manj prostora, čim manj šans za njih. In če bomo obdržali zadaj nulo v napadu, mislim, da imamo toliko kvalitete, da po temu napredovanje sigurno tu. Prvi dvoboj bodo vodili grški sodniki v Ljudskem vrtu, glavni bo Anastasios Papapetru. Maribor, Šahtjor, Soligorsk, prva runda kvalifikacij za Ligo prvakov, Ljudski vrt, sreda, 15:00.